Spoštovani gospod predsednik, gospod Ančkova, bil je prvi predsednik vlade, bil je dvakratni zunani minister, bil je prvi čebelar v finalizi zbora za predsednika države, bil je evropejc leta, bil je prvi, ki je v parlamentu igral na orgelce, bil in še vedno je evroposlanec. Lojze Peterle, živo. Pozdravljen, Marcel. Okej, okay, nekam veliko je bilo teh funkcij, ne? Ja, Med drugim ste bod predsednik največje stranke v Bruslu, ne? Veste, moja politična kariera je že kar dolga in pestra, funkcije pa so sestavni del te politične poti, niso pa najpomembnejše. Kako ne? Mislim, Dimitrij Rupel mi je zanič priznal, da je funkcija najpomembnejša, ne? No, za gospoda Rupla morda že, za me pa vsekakor ne. Nisem človek, ki bi za vsako ceno hlepel po funkciji. Ste približeni? Mislim, slišim, da kandidirate za predsednika Evropskega parlamenta, ne? To je res, ja. Ampak glej, pri vseh teh vaših blaznih funkcijah je nekaj vsem zanimiv, ne. Začeli ste zelo visoko na najvišji možni točki, no, kot predsednik osamosvojitvene vlade, ne. Ampak od takrat naprej je šla vaša kariera samo še navzdol, ne. No, s tem bi se težko strinjal. Je pa res, da si lahko samo enkrat v življenju predsednik prve slovenske vlade, ki je izpeljala osamosvojitev. To je neponovljiva izkušnja. Ok, s čim ste se zamerali Janezu Janši, da s pomočjo svojih evrovojščakov zdaj rovare proti vam v Bruslu, ne? Poglejte, Slovenci smo kljub naši majhnosti v Evropi zelo cenjeni. To moram potrditi iz lastnih izkušenj. Edino, kar nas tlači nazaj, so žal naše domače spletke. Ne spomnim se, kdaj je kakšen kandidat za pomembno funkcijo v tujini imel doma enotno podporo. Aleksandar Čeferin, ne? Se tudi zmagal. No, on je lep dokaz, da se da, če hočemo. No, ampak nisem mi odgovor, s čim ste se zamerili Janši? Midva z Janšo sva v teh 25 letih bila v glavnem zaveznika. No, vsaj jaz sem bil prepričan, da je temu tako. Ampak kaj je bila pika na i vaš protestni izstop Združenja za vrednote slovenske samosvojitve? Morda, kar se tiče gospoda Janše, jaz sem bil do njega vseh teh letih iskren in korekten. Ja, pa on pa je bil svesta cajt očitno bolj nezaupljiv, da ne rečem, zarotniški, ne? No, tako nekako. Nekdan Janšev agent Mitja Kunst, ne, piše, da vam je prisluškoval v času Bajukove vlade, ko je bil obrambni minister. Tega nisem nikoli preverjal, niti pogreval. No, menda takrat ni prisluškoval samo meni, ampak tudi predsedniku vlade, pokojnemu Andreju Bajuku. Janša zadnje čase brutalno obračunava z Novo Slovenijo, ne. Pravi, da je stranko prevzel homoseksualni lobi povezan s cerkvijo, ne. No, tega pa rajši sploh ne bi komentiral. Ok, je pomlad dokončno izginila iz slovenskega političnega koledarja? Ja, pomladna stran, kot smo jo poznali, zagotovo ne obstaja več. Ok, Lojze Peterle, hvala, ker si mi moj gost, spoštovane gledalke, spoštovane gledalce, mi pa se vidimo naslednjo pomlad, oziroma, ko bo caj za to. Adio.